Kaj sem tekst dala, ker sem... So... Okay, lepo pozdravljeni, jaz predlagam, da kar začnemo z današnjo tiskovno konferenco. Hvala, da ste se odzvali. Mi smo se odločili, da danes skličemo to tiskovno konferenco, da vas, glede na to, da smo se v zadnjih dneh odzivali bolj ali manj s sporočili za javnost, da vas obvestimo o tem, kakšno je naše mnenje v zvezi z odzivi in odgovori vlade, ki smo jih do zdaj dobili, da se odzovemo na sklepno informacijo v zvezi s pogajanji, ki jo je, če se ne motim, predvčerajšnjem obravnavala vlada Republike Slovenije in da vas seznanimo tudi s sklepi v zvezi s temi zadevami, ki smo jih včeraj sprejeli na koordinaciji stavkovnih odborov sindikatov javnega sektorja. Torej, kot veste, je vlada sindikatom sporočila, da bi bilo neodgovorno, da bi zadnji dan, ko je imela še polna pooblastila, sklepala dogovore s sindikati javnega sektorja, ne glede na to, da so bili te dogovori pripeljani že zelo, zelo daleč, vsaj kar se tiče koordinacije stavkovnih odborov. Iz sporočil vlade in njenih predstavnikov v zadnjih dneh, tudi pri odgovorih na poslanska vprašanja, je bilo razbrati, da se vlada v času upravljanja tekočih poslov s sindikati javnega sektorja ne bo pogajala, da pogajanj ne bo nadaljevala, ker jih po njihovem prepričanju ne more nadaljevati. No, v koordinaciji stavkovnih odborov smo trdno prepričani, da ni nikakršnih, ampak ponavljam, popolnoma nikakršnih pravnih ovir za to, da se pogajanja s sindikati javnega sektorja ne bi mogla nadaljevati, ne glede na to, ali vlada opravlja tekoče posle ali ne. Temu stališču pritrjujejo vsa mnenja, stališča, komentarji, ki smo jih v zadnjem obdobju uspeli proučiti. Nikakršnega dvoma pa ni o tem, da je vlada poleg tega, da je izgubila polna pooblastila, očitno izgubila tudi pogum, da pride pred sindikate javnega sektorja in jim predstavi svoje stališče v razmerju do pogajanj z njimi. V tem trenutku je zato po našem prepričanju popolnoma jasno, da odločitev o nadaljevanju ali nenadaljevanju pogajanj nikakor ni pravno, ampak povsem politično vprašanje in gre torej za politično odločitev o tem, da se pogajanja ne nadaljujejo in za to odločitvijo je očitno izključno preračunljiv premislek o tem, koliko političnih točk lahko nadaljevanje pogajanj prinese ali odnese na prihajajočih državnozborskih volitvah. Situacija, v kateri bi vlada lahko nadaljevala pogajanja s sindikati javnega sektorja v času upravljanja tekočih poslov, se sicer ne pojavlja prvič. Leta 2014 po odstopu vlade, takratne predsednice vlade Alenke Bratušek, so se pogajanja po odstopu še dobra dva meseca nadaljevala s sindikati javnega sektorja in usklajeno je bilo tudi besedilo dogovora takrat med vlado in sindikati javnega sektorja. Šlo je za dogovor, ki je bil takrat v tistem trenutku po presoji udeleženih potreben za to, da se zagotovi javno finančno stabilnost države. Javni službenci so takrat pristali na podaljšanje vrčevalnih ukrepov in s tem na zamrznitev številnih pravic. Pogajanja je na vladni strani takrat vodil takratni minister Gregor Virant. V zadnjem času ste lahko večkrat spremljali njegove pozive k temu, naj se vlada sindikati javnega sektorja ne pogajajo oziroma da ne jim ne popušča. Tisto, kar se mi zdi pomembno izpostaviti v zvezi s tem, je to, da dogovor, ki je bil takrat usklajen z, se pravi, takratno vlado v odstopu, praktično v ničemer bistvenem ni odstopil od dogovora, ki je bil potem tudi dejansko sklenjen strani vlade Mira Cerarja, podpisal ga je takratni minister Boris Koprivnikar.
Torej danes, ko bi se morala nadaljevati pogajanja o realizaciji sprejetih zavez strani vlade Mira Cerarja in katerih rezultat bi moral biti vsaj delna odprava še preostalih varčevalnih ukrepov in odprava anomalij v plačnem sistemu, ki jih je povzročila ta vlada s sklepanjem ločenih dogovorov, je torej ta vlada presodila, da ta pogajanja niso mogoča zato, ker bi takšna pogajanja presegala pooblastila, ki jih ima v tem trenutku vlada v odstopu. In torej nauk te zgodbe je, da kadar se bi morala vlada pogovarjati z sindikati javnega sektorja o tem, da se pravice znižujejo, takrat to je vsebina, ki sodi pod opravljanje tekočih poslov, medtem ko takrat, ko gre za pogajanja, ki bi morala javnim uslužbencem dati določene pravice ali povrniti določene pravice, če sem bolj natančen, potem takšna pogajanja presegajo tekoče posle. Zdaj, če sem nekoliko ciničen, po našem prepričanju tekoči posli niso zgolj kadrovanje in last minute zaposlovanje, kot se v tem trenutku ustvarja močan vtis. Dejstvo je, da realizacija tistega, kar je bilo med vlado in sindikati javnega sektorja dogovorjeno, bi začelo učinkovati najprej 1.9.2018. In torej odstop predsednika vlade ni v popolnoma ničemer spremenil dejstva, da bi posledice morebitnega dogovora začele učinkovati in tudi imele določene finančne posledice v času, ko bi mandat že nastopila naslednja vlada. V luči navedenega pa v koordinaciji stavkovnih odborov pozivamo vlado, da tudi v luči tega precedensa iz leta 2014 nadaljuje pogajanja sindikati javnega sektorja od točke, kjer so bila ta zaključena in pripelje ta pogajanja do točke, ko bi imeli na ravni pogajalskih skupin usklajen dogovor med vlado in sindikati javnega sektorja, odločitev o sprejemu ali zavrnitvi tega usklajenega dogovora pa prepusti naslednji vladi. S tem bi vlada prevzela svojo odgovornost za realizacijo zavez, ki jih je dala na zadnje decembra 2016 sindikatom javnega sektorja in javnim uslužbencem. Hkrati pa bi dala novi vladi možnost, da bo lahko usmerjena v prihodne izzive, s tem, ko bo lahko nemudoma odvrgla breme večine nerešenih zavez do sindikatov javnega sektorja in do javnih uslužbencev in sistem zagotovila miren začetek novega mandata s 100 dnevi miru, ki jih v nasprotnem primeru ne bo. Ob tem v koordinaciji stavkovnih odborov opozarjamo tudi na sklepno informacijo o poteku pogajanj o razrešitvi stavkovnih zahtev reprezentativnih sindikatov javnega sektorja, s katero se je dne 21.3.2018 seznanila vlada. Ta informacija je zanimiva in priporočam, da si jo preberete. Objavljena je med gradivi za seje vlade na spletni strani vlade. Nekatere navedbe v tem dokumentu, vsaj kar se tiče koordinacije stavkovnih odborov, ne držijo in je na njih potrebno odgovoriti. Posebej izpostavljamo dve točki. Ena je navedba, da naj bi sindikati menili, da je samoumevno, da se nekatere omejitve glede povračila stroškov, odpravnine v upokojitvi in podobno odpravijo, kar ne drži. Zavedamo se, da gre za vsebine, ki so bile prelite v kolektivne pogodbe dejavnosti in da se je potrebno seveda o njihovi odpravi dogovoriti. Je pa res, da smo zelo jasno povedali, da tisti ukrep, ki bi ga bilo po našem prepričanju potrebno prioritetno odpraviti, je 8-odstotno znižanje vrednosti plačnih razredov po zakonu za uravnoteženje javnih financ iz leta 2012. Prav v zvezi s tem je vladna stran predlagala, da bi namesto odprave tega ukrepa, da bi bil možen dogovor o usklajevanju vrednosti plačnih razredov, na kar je koordinacija stavkovnih odborov sindikatov javnega sektorja pristala. Ni pa nikoli prišlo do konkretnega predloga formule v zvezi s tem strani vlade, in posledično tudi do pogajanj v zvezi s tem nikoli ni prišlo.
Posebej pa opozarjam na napako v informaciji in sicer ne drži, da naj bi koordinacija stavkovnih odborov ustrajala na tem, da se usklajevanje po kakršnikoli formuli že izvede že v letu 2018, ampak smo na zadnjih pogajanjih, ki so potekale 12.3.2018, izredno dopustili možnost, da bi se uskladitev prvič izvedla v letu 2020, seveda pod pogojem dogovora o ustrezni formuli. Sicer pa ta informacija na eni strani demantira nekatere izjave predsednika vlade, ki smo jih lahko slišali v zadnjih dneh in se zlasti nanašajo na višino zahtev sindikatov javnega sektorja. Lahko ste prebrali, mislim, da je bilo to v odgovorih na poslanska vprašanja, da naj bi sindikati zahtevali in ustrajali na tem, da se plače dvignejo za 30%, za 5 plačnih razredov in podobno. Sam moram povedati, da vsaj kar se tiče sindikatov, ki delujejo v koordinaciji stavkovnih odborov, ta izjava seveda ne drži in je veliko zavajanje. In v sami informaciji si lahko preberete, da je koordinacija stavkovnih odborov pristala na to, da bi bil najvišji dvig, ki se nanaša izključno na delovna mesta v 8. in 9. tarifni skupini, se pravi na tiste z magisterijem znanosti, z doktoratom znanosti in pa specializacijo po zaključenem univerzitetnem študiju, 3 plačne razrede, kar pomeni 12%, in to je bil najvišji dvig, glede katerega smo tudi dosegli soglasje med vlado in sindikati javnega sektorja. In torej ta informacija jasno potrjuje to, na kar smo v koordinaciji stavkovnih odborov večkrat že tudi javno povedali, da je med vlado, koordinacijo stavkovnih odborov sindikatov javnega sektorja, sindikatom zdravstva in socialnega varstva Slovenije in sindikatom delavcev v zdravstveni negi bile dogovorjene praktično vse bistvene sestavine dogovora in to je bil tudi razlog, zakaj smo ocenili pred približno 10 dnevi, da bi bilo dogovor v zelo kratkem času tudi mogoče doseči. In prav zato je po našem mnenju popolnoma nerazumljivo in nesprejemljivo, da so bila pogajanja prekinjena z odstopom predsednika vlade. Vsi javni službenci pa so tako posledica pa so tako talci dejstva, ki prav tako izhaja iz informacije, da vlada s sindikatom vzgoje in izobraževanja in policijskima sindikatoma ni dosegla dogovora. Prav tako je povsem jasno seveda, da sindikati v kakršnih koli nadaljnjih pogajanjih na manj od tega, kar je bilo v pogajanjih že doslej usklajeno med vlado in sindikati, seveda ne bomo pristali. Vlado torej smo že in jo tokrat ponovno pozivamo k nadaljevanju pogajanj in uskladitvi dogovora na ravni pogajalskih skupin in s tem tudi k zagotovitvi socialnega miru v zvezi z nerešenimi stavkovnimi zahtevami. Ukolikor ne bo odziva na ta poziv za sprejem, katerega ponovno podarjamo, ni nikakršnih pravnih zadržkov, smo v koordinaciji stavkovnih odborov sklenili, da v roke delavcev, zaposlenih v javnem sektorju, predamo odločitev o nadaljnjih sindikalnih, tudi morda stavkovnih aktivnostih, ki utegnejo v primeru statusa quo potekati v času te prihodne ali obeh vlad. V zvezi s tem poudarjamo tudi na to, da nikakor ne pristajamo na samo omejevanje ali omejevanje sindikalnega delovanja v času, ko vlada opravlja tekoče posle, na kar namiguje mnenje službe vlade za zakonodajo, ki smo ga lahko zasledili tudi v medijih. Menimo, da je takšno mnenje pravzaprav škandalozno z vidika slovenske ustavne ureditve, tudi mednarodne ureditve, kaže pa tudi na popolno nepoznavanje vsebin, o katerih potekajo pogajanja med vlado in sindikati javnega sektorja. Toliko bi imel jaz, vkolikor bi me še kolegica Ana, namestnica vodje koordinacije stavkovnih odborov, želela dopolniti. Izvoli, Ana.
premaknemo. Lep pozdrav še z moje strani. Probala bom biti kratka, se je v bistvu bil Jakob zelo, zelo izčrpan in je v bistvu predstavil nekako osnovno vodilo, ki je pač v bistvu vodilo koordinacijo strokovnih odborov, da smo sklicali današnjo novinarsko konferenco. Torej dejansko, da ne pristajamo na to, da se stvari, ki so tekle, ustavijo in da v končni fazi naslednjo vlado obremenimo s tem, kar je ta vlada zakuhala, pa sama ni znala ali pa ni bila zmožna rešiti, pa sedaj to niti ne poskuša rešiti do volitev, ki pa bojo, kot smo bili seznanjeni, konec maja ali pa celo konec junija. A je že bilo? Začetek junija, se opravičujem. Dejstvo je, da je v zadnjih dneh pa tudi v času pogajanj krožilo veliko informacij strani različnih skupin, ki so se pogajale v javnosti. Mi se do njih nismo izredno opredeljevali, zaradi tega, ker smo smatrali, da je stvar pogajanj tisto, kar se dogaja za vrati, saj dejansko nam je bilo do tega, da bi se pogajanja zaključila na način, da bi od tega delavci v javnem sektorju čim več imeli in da bi dejansko tudi bilo vse skupaj finančno vzdržno. Do česar smo tudi, kot je bilo večkrat izpostavljeno strani sindikalistov naše pogajalske skupine, samo omejevalno tudi prišli. Dejstvo namreč je, da različne skupine delavcev v javnem sektorju imajo zelo različne interese, vendar pa mislim in upam, da bo prevladal tudi v bodoče ta razum, ne samo znotraj tistih sindikatov, ki smo se povezali v koordinaciji strokovnih odborov, ampak tudi širše, da moramo rešitve iskati skupaj za skupno pogajalsko mizo, saj si samo tako lahko tudi izmenjujemo določena mnenja, namesto da ta, bom rekla, najdejo prostor v medijih, pa so lahko resnična ali ne. Težko je odgovarjati na določene, bom rekla, analize, za katere ne vemo na podlagi česa in točno kako so bile narejene. Tukaj seveda namigujem tudi na to razliko, ki jo je SVIS nenehno izpostavljal med plačami v šolstvu in plačami v uradništvu. Dejstvo je, da MJU opravlja analize pač plač v javnem sektorju vsako leto, zdaj za 2017 pač teh analiz še ni. Iz leta 2016 pa, kot so nas nekateri člani zelo so opozarjali, pač na strani 18 pa 19 tega poročila izhajajo podatki, ki so zelo drugačni od tega, kar je trdil SVIZ, namreč, da naj bi bilo 500 evrov, bom rekla, da so zaposleni v šolstvu 500 evrov manj plačani kot uradniki. Nekateri uradniki, kot vidimo tudi v zadnjih dneh, se te zelo pospešeno zaposluje, kaže se v bistvu nek sum, da gre za politično kadrovanje na visoka uradniška delovna mesta, ki so dejansko namenjena tistim najbolj odgovornim delavcem znotraj uradništva v javnem sektorju, pa očitno to vsakokratna vlada in tudi ta očitno se do tega ne distancira in poskuša drugače narediti, zaposlujejo sebi všečne politične kadre. Tako početje pač smo sindikati večkrat, bom rekla, obsojamo tudi danes in pozivamo na tem mestu vlado, da preneha z političnim kadrovanjem tik pred koncem svojega mandata in s tem, bom rekla, tudi umetno ustvarja konflikt med različnimi skupinami delavcev v javnem sektorju. Želimo, tako kot smo tudi izpostavili pogajalki večkrat na pogajanjih, da se naredijo resne analize plač, vkolikor te analize, ki jih MJU pač vsako leto dela, ne odražajo resničnega stanja, da se naredijo boljše, bolj poglobljene analize in da tam, kjer se bojo ugotovile razlike, se tudi pospešeno pristopi k temu, da se te razlike odpravijo. Dejstvo je, da je SVIS tudi sam
sam v zadnjih dneh preko medijev opozarjal na to, da je ravno v vzgoji bilo največji zaostanek v primerjavi z naprimer osnovnim, srednjim šolstvom in visokim šolstvom, kar je tudi eden od konfliktov, ki je bil med sindikati, SVIS in ostalimi sindikati v šolstvu. Namreč mi smo zahtevali, da vzgoja se enakovredno označi kot šolstvo. Zato nam je nepojmljivo, v bistvu, da je SVIS izpostavil to zaostajanje plač v vzgoji, istočasno pa ravno za vzgojo predlagal manjšo odpravo anomalij kot za ostale. Mi še enkrat poudarjamo, da si želimo, da ne bi prihajalo do spopadov med različnimi skupinami delavcev v javnem sektorju, temveč da se naredi analiza, ugotovi, kje so nepravično vrednoteni delavci v javnem sektorju, in da se pač te stvari odpravijo. Dejstvo je, da karierni sistemi so po javnem sektorju različni in imajo lahko različne učinke. Nekateri so lahko tudi neupravičeno slabši, zato pač si prizadevamo in to smo nekako tudi z pogajalci vladnimi v teh pogajanjih dogovorili, da se naredi analiza in se to odpravi. Z dviganjem izhodišč pa menimo, da ne bomo mogli odpraviti napake, ki nastajajo mogoče v prepočasnem napredovanju ali v drugih distorzijah sistemov. Skratka, tam, kjer je težava, tam jo je treba tudi reševati. In še enkrat pozivamo vse sindikate, da skupimo skupaj in dejansko tudi vlado, da se pogovorimo, da najdemo rešitve, ki bojo pravične za vse delavce v javnem sektorju. Jaz mislim, da je to neka stvar, na katero sem hotela opozoriti, zdaj pa mogoče raje dam besedo vam, da vprašanja name pa najakata naslovita. Izvolite. Monika Benedik, radio, jaz bi samo vprašala, torej, če ne bo odziva vlade glede nadaljevanja pogajanj, pravite, da boste v roke delavcev oziroma zaposlenih predali odločitev na danih aktivnostih oziroma stavki, ste lahko bolj konkretni, a to se bo vsak posamezen sindikat potem znotraj vaše koordinacije stavkovnih odborov odločal ali stavkati oziroma s kakšnimi dejavnostmi v bistvu. Se bom jaz prav odkole presest, pa po mojo redu, če bo na sredini, ne? Okay. Ja, prav ste razumeli, sindikati bodo preverjali seveda odločitev, kdaj, na kakšen način in s kakšnimi aktivnostmi se odzvati na morebitno nadaljno ignoranco vlade, do katere sicer upam, da ne bo prišlo, glede na to, da ponavljam, imamo že izkušnjo iz leta 2014, ki bi jo bilo vsekakor ne samo smotrno, ampak tudi potrebno v tem trenutku seveda ponovno uporabiti in ta pogajanja, ki so bila praktično že pred zaključkom tudi zaključiti in s tem omogočiti normalen prehod na mandat nove vlade. Pravilno spomnim, da leta 2014 v bistvu je bilo tik pred volitvami z Virantom dogovorjeno, ampak sindikalnih podpisov ni bilo dovolj, ne? Takrat so bile zadeve v veliki meri dogovorjene, pripravljen je bil čistopis dogovora in dogovor, ki je bil sklenjen po nastopu nove vlade, v bistvenem od tega ni odstopal. V nekaterih točkah sicer tisti dogovor je bil drugačen, v nekaterih, bom rekel, v plus, v nekaterih v minus, ampak še enkrat, glede bistvenih vsebin, je bil dogovor praktično identičen in zagotovo je to, da je bil že, da so bila pogajanja pripeljala do določene točke, bistveno olajšalo potem sklenitev dogovora, ki ga je potem pač sklenila nova vlada. Sam podpisal, da ni bilo dovolj, ne? Dogovor je bil na koncu sklenjen. Objavljen bo v uradnem listu, paraferan, tako da si ga lahko vsak prebere. Ja, Pič, te vaše besede, da pozivate vse sindikate, da stopite skupaj, pomeni, da zdaj v tem trenutku tudi se vi pozivate, da se pridruži tem vašemu apelu na vlado. Vse skupaj pozivamo, da skupaj stopimo, saj menimo, da je enostavno samo solidarnost med sindikati in iskanje rešitev skupaj pač lahko pripeljajo do nekih rešitev,
za vse zaposlene v javnem sektorju, pa tudi edino očitno omogočijo podpis z vlado, saj, kot ste videli, ste tudi zaključne informacije, ima vlada s tem tudi težave in v bistvu s tem bi tudi oduzeli argument vladi Republike Slovenije, da je krivda za to, da določene stvari ne morejo skleniti sindikati na sindikalni strani, torej na tem, da se mi med sabo ne moremo uskladiti. Torej, ja. Tudi. No, mi smo vladi dali en teden časa, da to zadevo obravnava. Mi bomo počakali, kakšen bo odziv na to, pač nek razumen čas, ki ga v tem trenutku sicer ne bom definiral, vsekakor se bomo pa v kratkem, verjetno v roku kakšnega tedna dni, ponovno sestali, videli, ali je kakšen odziv ali ga ni in se potem seveda skladno s tem, kar sem povedal, tudi odločalo o tem, kako, kdaj, na kakšen način izvesti pritisk na to, da se vendarle nekaj premakne. Ni izključena kakšna nova stavka pred volitvami? Ni izključena nova stavka pred volitvami. Je pa treba povedati, da enostavno ta rešitev, ki jo ponujamo, dejansko naslavlja vse, bom rekla, pomisleke, ki so bile tudi na vladni strani, ne glede na to, da se mi z mnogimi nismo strinjali, pa dejansko ta predlog sedaj razrešuje stvar in vkolikor bo vlada k temu pristopila, tudi dejansko razbremenjuje naslednjo vlado, kot je upozoril Jakob, s tem, da bi dejansko začela svoj mandat z nekimi socialnimi nemiri, ali pa tudi, če ne bi bilo nemirov, pa mi menimo, da pač težko bodo delavci mirni ob takem dogajanju. Če bo začela s točke nič, bojo seveda te zadeve za njo zelo zahtevne in v končni fazi bo na mesto z vodenjem te države se ukvarjala z rešitvami težav, ki pač so nastale tekom pač mandata te vlade, kar menimo, da je zelo neodgovorno ne rešiti sedaj, kar se pač da. Jaz bi mogoče rekel samo še to. Tudi v nekaterih mnenjih, ki so se pojavljala tudi v medijih v zadnjem času v zvezi s tem, ali lahko vlada sindikati javnega sektorja v času upravljanja tekočih poslov nadaljuje pogajanje in sklepa dogovore, ima večina teh mnenj in stališč en skupen imenovalec. In sicer povejo, da se je vlada dolžna pogajati. Še zlasti, ko gre za vprašanje napovedi stavke, se je tudi po zakonu o stavki, sta se obe strani dolžni pogajati. Torej, ne samo, da ni pravne ovire za to, da bi se vlada pogajala, ampak je v primeru napovedi stavke tudi dolžnost obeh strani, da se pogajata. Mi s tem predlogom, ki ga dajemo danes in ki je nekoliko drugačen od tega, kar smo predlagali doslej, predlagamo, da se ta pogajanja vodijo naprej in pripeljajo do točke uskladitve, medtem ko odločitev je lahko prepuščena naslednji vladi. In to je bistvena razlika in zato, da bi se to realiziralo, ni popolnoma nikakršnih zadržkov. Kakšno vzdušje med delavci? Moram reči, da odzivi, ki jih v tem času dobivamo, izražajo izjemno nezadovoljstvo s tem, kar je storil predsednik vlade in mislim, da to utegne biti tudi seveda pomemben faktor pri odločanju članstva, za kakšne aktivnosti se bodo odločili sindikati. Okay, če ni več drugih vprašanj, se vam lepo zahvaljujem in vas bomo obveščali o tem, kako se bodo stvari razvijale tudi vnaprej.
In vi nas ne. Če sem čisto skrina, ne. Ja, tako je. Se smotite, kar bi daš, ne. Vse, to še vse gledati. Vse, to je bil res tudi dogovor s